Ja, pri brezposelnih nekako ugotavljamo, da najbolj potrebujejo kompetence, socialne veščine, se pravi socialnega vključevanja, mogoče komunikacije. Potem pa tudi podjetnost in pa finančna pismenost. Zagotovo pri teh temeljnih zmožnostih, najprej začnemo pri teh fizičnih zmožnostih, vsak poklic najbrž zahteva neke ustrezne ročne spretnosti, ustrezno koordinacijo. Vse te kompetence, socialne veščine, komunikacijo pa nekako pridobijo skozi izobraževanje ali pa z našimi podpornimi dejavnostmi. Sem bila že dovolj dolgo oziroma dolgotrajno brezposelna, kar sem bila upravičena do opravljanja javnih del. Potem določenim primanjkujejo tudi IKT sposobnosti, potem sposobnosti organiziranje svojega časa in predvsem veliko motivacije. V tem smislu, da smo na Ljudski univerzi pripravili program usposabljanja, seveda v sodelovanju z strokovnjaki iz podjetja in s pomočjo strokovnjakov Zavoda za zaposlovanje najprej naredili izbor kandidatov, so potem v podjetju dobili ljudi, ki so pridobili osnovne veščine, tudi nujne strokovna znanja, nujno potrebna strokovna znanja in so potem v podjetju tudi se od te skupine 12, mislim, da se jih je 10 tudi zaposlilo. To so bila temeljna znanja, pravzaprav, ki so meni manjkala, ker sem srednješolsko izobrazbo naredila za tekstilni tehnik. Pri pomoči na domu pa so bila temeljna znanja bolničarja negovalca. In to je bila osnova tudi v bistvu in teorije in prakse. Tako da sem tekom usposabljanja in praktičnega dela že v bistvu dobila zaposlitev na nek način. Moram pa reči, da tudi to je zahtevno delo, ampak je zelo dobro delo in brez tega nacionalne poklicne kvalifikacije bi težko to upravljala. Ker za ciljno skupino brezposelnih je, bom rekla, ključno to, da je izobraževanje, v katerega so napoteni, za njih brezplačno. Namreč ti ranljivi, ti šibki nimajo niti toliko, niti 10 evrov, niti 20 evrov, ki bi jih lahko dali za izobraževanje. Kaj šele 100 evrov za eno šolnino, recimo. Ti razpisi, ko so, jih naredili tako, da bi sredstva pridobili, da bi jih oni direktno dobili vnaprej. Ne kasneje, da se jim vračajo. Najverjetneje bom poiskala še kakšno izobraževanje, da bom malo manj fizično tudi kasneje delala. Res pa je, da seveda bo tistih najboljših, najbolj spretnih, najbolj hitrih, najbolj pripravljenih za delo, najbolj zdravih nenazadnje in najmlajših prej ali slej zmanjkovalo, zato bodo morali podjetja delati z vsemi ljudmi, tudi s tistimi, ki so mogoče manj spretni. Ključen moment je predvsem, bom rekla, to, da jih prepoznamo, da jih sprejmemo. Osnova je zagotovo sposobnost empatije. Predvsem je potreben individualni pristop, odprtost in osebno obravnava. Vlaganje v ljudi, v brezposelne in tudi zaposlene bo nujno, drugače uspešnega gospodarstva ne bo. Vsa prehojena pot od brezposelnosti do zaposlitve, bom rekla, ni enostavna, ampak v prvi vrsti je vsak sam tisti, ki zmore in zna in se je mu potrebno bodriti. Pri ranljivih skupinah je treba zmanjšati predsodke na nulo, poiskati njihove pozitivne stvari, ustrezno prilagoditi delovno mesto in seveda rezultati bodo tu.